Hej lepotice, dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Kar nekaj vas je na novo, tako da se bom zdaj še enkrat predstavila. Moje ime je Eva in tukaj se veliko pogovarjamo o make-upu, kozmetiki in zelo veliko tudi o oblačilih. In tudi današnji video je modno obarvan. Pokazala ti bom namreč 10 kosov, 10 modnih kosov, ki bi jih po mojem mnenju mogla imeti v omari čisto vsaka ženska. To gre tako za zelo preproste stvari kot tiste, malo bolj posebne, ampak definitivno zelo dosegljive. Tako da evo, če te zanima, kateri modni kosi to so, potem glej naprej. Modni kos številka 1, za katerega sem prepričana, da ga ima čisto vsaka v omari in je nekako obvezen, ker res vsak tvoj outfit je navadna bela majčka. Zdaj, navadna bela majčka je takšna, da lahko nosiš tako poleti, kot podzimi, kot jeseni, kot spomladi, skratka res za vse letne čase. In kar je meni najbolj všeč, da lahko kombiniraš na vse, kar si lahko zamisliš. Lahko jo imaš na kavbojke, lahko jo imaš na črne hlače, brez problema jo imaš na krilo, tako da je res nekako taka zelo vsestranska. Jaz jih imam kar nekaj v svoji omari. Imam v bistvu take čist bele, potem take bele, ki imajo razne napise, razne dodatke in ja, me velikrat reš. Nekako, če moram na hitro nekam iti, recimo v trgovino, bom zelo velikrat oblekla kavbojke, navadno belo majčko in sem ready to go. Modni kos številka 2, ki po mojem mnenju tudi ne sme manjkati v tvoji omari, so blazerji. Jaz jih zelo obožujem in to iz enega preprostega razloga, ker si lahko še tako navadno oblečena, recimo imaš kavbojke, pa recimo belo majčko, o kateri smo prej govorile, daš blazer gor in tvoj nekak videz, tvoj styling popelje čist na nek drug nivo. Bi pa v bistvu tukaj opozorila, da pri blazerju, vsaj tistem enem, ki bo tak tvoj rešitelj za recimo kakšne take hitre, malo bolj pomembne opravke, ne šparati, ker se zelo hitro vidi, če je cenen. Če je blazer cenen, se lahko zelo mečka, enostavno material je vidno malo bolj tak cheap, radi rečemo, tako da investiri v tistega enega, ki ga bo z veseljem nosila. Evo, recimo pri meni je tudi tale, tega sem kupila v Zari. Bil je 60 evrov, kar se mi zdi nekako za blazer že kar dost, ampak ima tako podložena ramena, zgleda že fantastično, res pač, ko ga imam oblečenega, se tudi ful dobro počutim. Tudi tale rdeče iz Zare, tega sem kupila, mislim, da lani ali celo 2 leti nazaj. Pa ima pa še tukaj črnega, zdaj če bi ti za katerega predlagala, da investiraš še to v temnejši barvi, ker ga res lahko kombiniraš na vse. Pa zelo je fajn recimo v tem prehodnem obdobju, ko se poletje poslavlja in nastopi jesen, ga imaš lahko tudi namesto plašča in izpade vrhunsko. Ne glede na leta oziroma ne glede na to, koliko si stara, mislim, da se bo strinjala z naslednjim modnim kosom, da je nekako obvezen in za tega sem skoraj še bolj prepričana, da ga imaš v svoji omari. To so črne hlače. Črne hlače so res tak kos, ki paše povsod. Lahko jih imaš za šolo, lahko jih imaš za službo, lahko imaš za kakšen bolj tak pomembni sestanek ali pa zvečer za zabavo, res pašejo na vse. Imaš tako prijete, elegantne, stisnjene, 3/4. Moja izbira so malo bolj take široke, predvsem zato, ker se dobro počutim, ko grem recimo glih na kakšno kosilo in me potem ne veže preveč, tako da zato so mi tele najbolj všeč. Pa všeč mi je ta material, ker ko sem imela, se pravi, take črne hlače oprijete, so se zelo sprale in se je potem zelo hitro recimo videli, če sem jih kombinirala s kakšno črno majčko. Tele so široke in preprosto iz takega materiala so, da se ta črn ne razpira, kar je zame zelo velik plus in jih mislim, da tudi že imam kakšno leto pa pol, so iz Zare in so res fantastične. Zdaj, če me zelo pozorno pogledaš, lahko opaziš nekaj novega na meni. Ja, torbica. Torbica se mi zdi tudi en tak kos, brez katerega ženske ne moremo. Ne glede na barvo, ne glede na obliko, ali je malo večja, ali je manjša, ali je pač neke srednje velikosti, se mi zdi, da torbica je za žensko nekako obvezna oprema. Jaz imam noter res vse, od denarnice, telefona, ključev. Evo, tale mi je zadnje čase zelo pri srcu, jo lahko odprem. Aha, evo, tu je ena taka stvar, ki ti lahko pokažem, ko jo tudi zdaj menjavam od torbice do torbice. To je razpršilo Skin Viz, zdaj ga res nosim posod, da nekako ubije vse bakterije, ko grem recimo v trgovino, ko grem recimo v lokal. Tale mi predvsem všeč, ker ne glede na to, koliko sem ga uporabljala, mi ni sušil rok, so čist take lepe, svilnate, zato ker ima vse ekstrakt kamilice, aloe vero, ricinusovo olje celo in res v bistvu tvojih rok ne izsuši. Zelo mi je všeč tudi, ker smo nekako varčni
privlačni do okolja, preprosto tole flaško samo snamaš in spet uliješ, ko pač ti zmanjka tega razkužila. Nekako da ubije vse te bakterije je dovolj že 60% alkohola, ta ga ima 70%, pa tvojih rok ne suši, kar je tako amazing. Kakor sem rekla, tole polnjenje je zakon, na voljo sta dva vonja, jaz imam tako zeleni čaj kot tale citrusen von in potem malo menjavam glede na razpoloženje, pa enega imam celo doma in potem res špricam vse. Naslednji modni kos, kjer ga brez dvoma uvrščam v današnji video, so črne petke. Črne petke se mi zdi, da tudi v bistvu pašajo na vse, tvoj styling povzdigne na nek čist drug nivo, pa itak punce, ko gremo rade ven, ko se zrihtamo, se mi zdi, da so črne petke nekaj tazga, ko posežemo vedno, ko ne vemo, kaj bi imele, ali pa čist katere pač petke pašajo. Moja najnovejša obsesija so tele lakaste, sicer jih imam že kar nekaj časa, no, ampak dejansko je bila zdaj tale karantena in jih nisem mogla kaj nositi, kvečem samo za kakšno fotko. Ful samo mi všeč, ker so take lakaste, pa ja, čisto hude. Dobila sem jih v CCC-u, mislim, da so bile nekje 70-80 evrov, ampak so hude, take elegantne, tako da mislim, da je prav, da ima vsaka ženska ene take petke, da če jo fant ali pa prijateljica povabi na kakšen tak zmenk ali na kakšno tako zabavo, se boš v teh definitivno počutila dobro. Za tale kos sem tudi prepričana, da ga sigurno imaš v omari, res je noro praktičen, noro uporaben in res ne vem, kaj bi punce brez kavbojk. Itak, mislim, da sploh ne rabim zgubljati nekih besed pri kavbojkah, ker res tokrat pridejo prav, tako za, ne vem, neke večerne izhode, kot čez dan, kot za šolo, kot službo, skratka, kavbojke so zakon. Mogoče sam še en tak modni nasvet, če bo zbrala temnejši džins, bo nekako delu uslugo tvoji postavi, ker te temnejši džins optično zoža in lahko na ta način skriješ kakšno kilco ali pa dve. Kolikrat se ti je zgodilo, da si dobila nenapovedano povabilo, da greste s puncami ven, ali pa se je fant odločil, ali pa mož, da te povabi nekam na zmenk, ali pa si pozabila na neko zabavo in jasno, punce nimamo nikoli za obleči. In kaj jaz takrat oblečem? Črno oblekico. To je tudi en tak kos, ki moraš imeti v tvoji omari. Zdaj, v bistvu praktična je zato, ker res lahko kombiniraš na 1000 stvari. Recimo, če si jo nosila pred 2 tedni, če boš dala neko verižico ali pa klobuk ali pa kakšno rutko in kombinirala z recimo ali kakšnimi salonarji ali rdečimi petkami ali vijoličnimi petkami, boš dejansko izgledala drugače oblečena, kot recimo pred 2 tedni, tako da zato je črna oblekica tako zelo fajn, vedno bo izgledala urejena, vedno bo izgledala modna, pa kombiniraš lahko res na vse in dejansko boš črno oblekico vedno urejena in noben nikoli ne more vedeti, da si se oblekla 5 minut pred začetkom zabave. 8. 9. modni kos bom kar združila. Skupno ima je to, da sta oba v beli barvi, ampak kar se tiče uporabnosti, pa nista neki si blizu. Zakaj se gre? Beli supergi, kaj bi punce brez belih supergov, jaz jih zelo velikrat nosim, tako da jih lahko kombiniram dejansko na kakšno tako luštno oblekico ali pa jasno na hlače. Zdaj tukaj bi mogoče edino opozorila, da je zelo fajn, da vzdržuješ njihovo čistočo, ker umazane superge niso seksi in ne bo izgledala seksi, tako da moj trik je, da jih dam potem kar v pralni stroj in vzdržujem, da so lepi beli. 9. modni kos pa je ogrlica. Se mi zdi, da ogrlica je en tak kos, če si zelo preprosto oblečena, pa vsem želiš malo bolj izstopati, da je to tisto, kar bo zbrala, če želiš neko piko na i. Tako da jaz jih imam zelo rada, tudi v svojih kolekcijah imam kar nekaj, tako od belih, kot od zlatih, kot od srebrnih, do takšnih z rožami. Tako da evo, že na tole se mi zdi, da paše in da stylingu neko piko na i. In sva že pri točki številka 10. Zdaj razmišljala sem, kater modni kos bi dala na zadnjo kot najbolj pomembno mesto in zelo hitro nekako prišla do ideje, ker to dejansko jaz sem in to je res nekaj, kar jaz uporabljam skozi vso leto, čeprav ni direktno modni, na nek način vse je, ker mi je zelo pomembno, kako vizualno zgleda, še bolj pa mi je pomembna notranjost. In jaz brez tega res ne morem. In o čem govorim? O mojih rokovnikih, lepotica. Ful bi se vam rada zahvalila za tak odziv, res sem noro vesela, da sta vam rokovnika toliko zelo všeč, kot sta meni. In nekako naj povem, zakaj sem se tega sploh lotila. V bistvu,
Čisto iskreno, zamujanje ni seksi in ni ženstveno. Nekako ženska, ki ne ve, kaj hoče, tudi ni seksi. Ženska, ki nekako pri prvi oviri obupa, tudi ni seksi. In zato sem v bistvu ustvarila dva rokovnika, dve platnici, ista vsebina, da bo z novim šolskim letom jasno začrtala cilje, jasno začrtala nekako tvoje sanje, kaj želiš, hkrati pa za njih delala. In da te nobena ovira ne bo presenetila, ker ženska, ki ve, kaj hoče, je seksi. Ženska, ki se pobere in gre z dvignjeno glavo naprej, ko pade, ker vsaka pade. Tudi jaz imam številne preizkušnje, ampak nekako se poberem, ker kaj pa bom kar obupala? Itak da ne. Tako da meni res je v veliko pomoč planar, vsak dan pišem v njega svoje načrte, svoje cilje, kaj želim doseči, koliko sem ta mesec zaslužila, kdaj sem imela ta mesec menstruacijo, kdaj bom šla ta teden telovaditi, kaj bom letos obiskala in ta rokovnik vse to ima. Hkrati pa te na koncu tega rokovnika čaka še darilo, nalepke. Res so take noro cute kot celotni rokovnik, da boš vse, kar boš počela v stilu. Naročiš lahko rokovnika na evinalepotinica.si, tale se imenuje Roza Mavrica in tale Roza Galaksija. Zdaj rokovnika boš lahko dejansko kupila čez celo poletje, je pa zdaj rokovnik torej v akciji, ker zbiram prednaročila in je dejansko malo cenejši. Tako da, evo, to je mojih 10 modnih kosov. Zapišite mi spodaj v komentar, če imate vseh teh 10, kaj vam mogoče še manjka, ali pa na kateri modni kos prisegate ve. Ne se pozabiti naročiti na moj kanal, da boš prva obveščena, ko objavim nov video. Imam že idejo za enega novega, pa tudi vem, da vam bo všeč. In seveda ne mi pozabiti slediti na Instagramu, tam sem vsak dan aktivna, tudi ko ni novega videa, tako da smo cel čas na tekočem. Najdeš me tudi pod imenom Evina Lepotilnica. Lepo se imejte, lepotice, in se gledamo v naslednjem videu. Ljubčki, čau, čau!